Tekmo prvega kroga so zaradi epidemije morali krkaši prestaviti, v drugem krogu pa so gostili Panvito iz Pomgrada. Gostje so bili zanesljivo boljši s 3-0 v nizih. To je bila tekma prva po novem letu, potem obdobju, ko se je bilo pauza. Smo rekli, smo šli pač maksimalno noter, potrudili smo se, ni šlo, žalost, na žalost ni šlo. Novomeščani so spet igrali nekoliko oslabljeni, a so v določenih trenutkih tekme močno pritisnili goste. So imeli gostje že kar nekaj tekem v mestu za sabo, sploh v pokalu pa tako, tako da so mogoče malenkost bolj v ritmu, kakor mi. Mi bomo pa tja šele prišli, no tako, upam, da čim prej. Cilj novomeščanov je, da marsikateremu od bolj favoriziranih moštev v modri skupini zagrenijo življenje. Računamo oziroma se bomo seveda bomo delali v tej smeri maksimalno, ne? Jasno. Ne bi neki napovedi nekih delov glih, bomo videli, kako bo sproti tako. V naslednjem krogu krkaši gostujejo pri prvouvrščenemu Kalcitu.